Lepo pozdravljeni v novicah tedna. Preverimo torej, katere so najbolj zaznamovale zadnji januarski teden. Predstavniki vlade na čelu s premierjem Janezom Janšo so ta teden obiskali Posavje. Dvodnevni obisk so v sredo sklenili z javno tribuno v Kulturnem domu Krško, ki so se je udeležili župani, gospodarstveniki in drugi nosilci razvoja v regiji. Posavje bi se lahko v prihodnjih letih, če bo nadaljevalo zdajšnjim tempom, prebilo nad državno povprečje po razvitosti, je poudaril predsednik vlade. Gostiteljica srečanja v odsotnosti župana Mirana Stanka Krška podžupanja Ana Somrak je izpostavila uspešno povezovanje med posavskimi občinami in dobro sodelovanje z državo. Posavje je regija, ki je v zadnjih letih ali pa desetletjih dokazala, da smo samostojni, da smo teritorialni celoviti, da smo ekonomično upravičeni in da smo regija, ki je v razvoju. Direktor Državnega statističnega urada Tomaž Smrekar je podrobneje predstavil regijo ter jo po več kazalnikih primerjal s slovenskim povprečjem in drugimi statističnimi regijami. Gre za spodbudne podatke, je ob tem poudaril predsednik vlade Janez Janša. Predvsem izstopa razvoj v zadnjih dveh desetletjih. Iz znatnega zaostanka za slovenskim povprečjem za 12 odstotnih točk na slovensko povprečje, s tem, da je bila več ali manj celotna država v tem času v enakih pogojih, ste napredovali hitreje, v glavnem ste v tej dvorani tisti, ki ste to dosegli. Najmočnejši steber gospodarstva v Posavju je energetika. Ker se naredi več kot pol prometa v vseh podjetjih, v regiji imate 1524 podjetij. V katerih je zaposlenih skoraj 12 tisoč ljudi. A razvoj posavskega gospodarstva ne sloni le na energetiki. Ključna sta tudi kovinsko-predelovalna industrija in turizem. Udeleženci so vlado med drugim spraševali o zagotavljanju primernega poslovnega okolja uspešnim zasebnim podjetjem, problematiki pomankanja kadrov ter prihodnosti logističnega centra Fenix ob letališču. S katerim imamo skoraj 100 hektarov zemljišč na voljo za dodatne investitorje. Sedaj se pojavlja priložnost za investicije, prav tako imamo podjetje. Jaz upam, da se bo tudi tu našla rešitev in da se bo to začelo ta območje razvijati. Sevniški župan Srečko Ocvirk je pogovore s predstavniki vlade ocenil kot konstruktivne. Izpostavil je nujnost razvoja prometa, predvsem z vidika zagotavljanja delovnih migracij, prevoza tovora in vseh ostalih prevozov. Drug del pa je sledenje potrebam gospodarstva, v razvoju gospodarstva. Javna tribuna, za katero so veljali strogi epidemični pogoji, tako PC kot testiranje pred vstopom v kulturni dom, se je končala po eni uri, čeprav sta bili predvideni dve, saj je udeležencem očitno zmanjkalo vprašanj. V sklopu vladinega obiska Posavja sta se v sredo sestala župan občine Brežice in okoljski minister Andrej Vizjak. Osrednja tema pogovora je bila, kako čim prej zagotoviti poplavno varnost večjemu delu občine, predvsem na območjih, kjer je ta odvisna od gradnje zadnje v verigi hidroelektrarn na spodnji Savi, torej Mokric. Zaščititi je treba predvsem naselja Velike Malence, Krška vas, Čatež ob Savi, Loče, Mihalovci, Rigonce in Mostec. Ministrstvo za okolje in prostor vodi ponovn postopek prevlade druge javne koristi nad javno koristi ohranjanja narave, ki bo rezultiral z odločbo vlade. Pri tem ponovljenem postopku zaradi pač odločitve sodbe upravnega sodišča. Tukaj, poudarja, ne govorimo več toliko o vsebini, ampak o pravnih postopkih. Tako da računamo, da bomo ta ponovni postopek izpeljali v prvi polovici tega leta, ki bo rezultiral z ponovno odločitvijo vlade glede prevlade druge javne koristi nad javno koristi ohranjanja narave, takoj zatem pa tudi z izdajo gradbenega dovoljenja. Tega pričakujejo v prvi polovici leta. Vse ureditve naj bi stale med 80 in 90 milijonov in skrajni čas je, da naložbo začnemo, podarja minister. Sredstva imajo rezervirana v treh skladih, v načrtu za okrevanje in odpornost ter v vodnem in podnebnem skladu. Seveda dobršen del tega je tudi že narejen, od projektov do odkupa zemljišč, tu je kar precej pravzaprav že investiranega v ta projekt in res skrajni čas je,
da to tudi v naravi izvedemo. Po eni strani pridobimo prepomembno protipoplavno zaščito za ta del Slovenije. Obenem pa dodaten vir obnovljive energije. Vizjak in Molan sta se sicer dotaknila še dveh projektov. Prvega na Bregani, kjer gre za meddržavno sodelovanje oziroma za zadrževalnike na Hrvaški in nekatere protipoplavne ureditve na slovenski strani. Pri koncu je študija, ki bo nakazala to tehnično najbolj ustrezno rešitev. Sledi dogovor s Hrvaško na eni, to se pravi, na sestanku te komisije za čezmejne projekte in potem izvedba, tako da to lahko financiramo iz sklada za vode. Po vseh pridobljenih soglasjih bo to izvedljivo, dodaja. V sklopu vladnega obiska v Posavju so v Brežicah na sedežu Fakultete za turizem Univerze v Mariboru podpisali pismo o nameri za izgradnjo novih prostorov fakultete v skupni vrednosti okoli 5 milijonov evrov. Fakulteta ima za nov objekt že pridobljeno gradbeno dovoljenje, z deli pa bi lahko pričeli v nekaj mesecih. Pri podpisu pisma o nameri za izgradnjo nove stavbe Fakultete za turizem je bil prisoten tudi predsednik vlade. Turizem je ena od tistih dejavnosti v Posavju, ki ima veliko perspektivo, ki lahko zelo nadgrajuje vse te razvojne priložnosti, ki jih prinaša energetika in nekatere druge gospodarske panoge. Ne na zadnje, tukaj ni samo slovensko zaledje, tudi zaledje milijonskega mesta v sosednji državi, v neposrednji bližini. Fakulteta se že nekaj časa sooča s težavami pri izvedbi programov. Predvsem gre za prostorsko stisko, za kakovostno izvedbo študijskega procesa, ker zdaj smo na večjih lokacijah v Brežicah in dejansko bomo lahko z novo gradnjo, z svojimi lastnimi prostori tudi bolje upravljali naše poslanstvo, bolj kakovostno in bolj prijazno študentom. Univerza že ima potrebno dokumentacijo za začetek gradnje. Fakulteta že ima gradbeno dovoljenje, torej je to projekt, ki se lahko v celo kakrem času začne izvajati. Seveda upamo, da bo to pismo o nameri potem tudi rezultiralo v dodelitev sredstev, s katerimi bomo lahko projekt realizirali, ki je pomemben tako za Univerzo v Mariboru in v veliki meri seveda tudi za mesto Brežice in za širšo regijo. Fakulteto trenutno obiskuje skoraj 300 študentov na dveh stopnjah v treh študijskih programih in sicer na univerzitetnem, visokošolskem in magisterskem. V letošnjem letu pa začenjajo že tudi z doktorskim študijem. Veliko študentov prihaja iz tujine. Na to smo posebej ponosni, ker to dejansko pomeni, da privabljamo mlade, ki pri nas pridobijo univerzitetno izobrazbo in v večini primerov ti mladi tudi ostanejo v Republiki Sloveniji, torej dobimo večje pomeni zagotovljen kader, ki potem pomembno prispeva k razvoju slovenskega turizma in slovenske družbe v celoti. Ob zagotovljenih sredstvih naj bi izgradnjo novih prostorov fakultete začeli v nekaj mesecih. Zdaj pa v Dolenjsko prestolnico. V izzivu v polnem letu 2021 so v skupini Krka poslovali uspešno in v skladu s pričakovanji. Vnovič so dokazali, da so prilagodljivi in dobro pripravljeni, da nemudoma odgovorijo na priložnosti na trgih, je na četrtkovem srečanju z novinarji poudaril predsednik uprave in generalni direktor Jože Colarič. Lani so tako zabeležili največjo prodajo v Krkini zgodovini. Uprava družbe Krka je predstavila predhodno nerevidirano oceno poslovanja skupine za leto 2021, ki jo je na včerajšnji seji obravnaval nadzorni svet družbe. Mi smo povečali prodajo za 2%, primerjalno z letom poprej, in je prodaja znašala 1,566 milijona evrov. Povečali smo tudi čisti dobiček za 5% in ta znaša 304,7 milijona evrov. Zaradi odločnega ukrepanja in doslednega izvajanja preventivnih ukrepov, med katerimi je bilo tudi organizirano cepljenje za zaposlene, je poslovanje med pandemijo COVID-19 potekalo nemoteno, je poudaril Colarič. Tudi proizvodnja in dobava končnih izdelkov sta bili neprekinjeni. Lani so bili vpeti v več naložb, predvsem v ločni. Dogradnja
opreme, dokup opreme v Notolu 2, potem nakup nove opreme v Notolu 1, v obratu za proizvodno trdnih oblik, tudi nekaj vlaganj v Ljutomeru, v Šentjerneju. Bistveno povečujejo proizvodnjo tudi v Rusiji. Lani so imeli 12.400 sodelavcev, pri nas so jih na novo zaposlili 340. Pa načrti za letos? Vnovič povečanje prodaje in sicer na 1.610.000.000, ter čisti dobiček okoli 300 milijonov. Naložb naj bi bilo za 130 milijonov. Povsem največje pa je v Krškem, to je Sinteza 2, ki vsebuje proizvodno sinteznih učinkovin in pa center za razvoj učinkovin. Verjamejo, da bodo v nekaj tednih pridobili okoljevarstveno dovoljenje, medtem ko gradbenega že imajo. Graditi bi lahko začeli sredi tega leta. Colarič je na srečanju odgovoril tudi na vprašanje, ali se bo res podal politiko, kot je bilo slišati v javnosti v zadnjih dneh. Ja, bile so ponudbe, mislim, jaz vsako zadevo resno vzamem, jaz se nisem odločil za tako delovanje, ne. Iz preprostega razloga, ker že vseh 40 let vem, da je moja edina in glavna stranka Krka tovarna zdravil iz Novega mesta. Bolje, da si ne želijo mene, je še dejal Colarič. Bodoča turistično-storitvena gospodarska cona v Dolenjem Kronovem bo v prihodnjih mesecih v celoti infrastrukturno opremljena. Potem, ko se je po opravljenem javnem naročilu za izbor izvajalca nekoliko zavleklo pri pridobivanju gradbenega dovoljenja, so predvsem med bodočimi naložbeniki težko pričakovana dela pred dnevi naposled stekla. Mi kot investitorji bomo pripeljali sem vso potrebno komunalno infrastrukturo, se pravi od kanalizacije, vodovoda, elektrifikacije, optike, javne razsvetlave, kasneje seveda križišča in krožišča ter celotno cestno telo z pločniki. Gradbena dela so po pogodbi skupaj z davkom vredna 1,4 milijona evrov, a bo vložek občine zaradi stroškov projektiranja in nakupa potrebnih zemljišč še pol milijona višji. Zdaj smo ravno v zaključni fazi kandidiranja za pridobivanje evropskih sredstev. Kaže nam dobro, pričakujemo 1.600.000 nepovratnih sredstev in to je toliko bolj pomembno, ker zaradi tega bo tudi komunalni prispevek za gospodarske družbe, ki bodo tukaj noter, toliko cenejši. Vsa zemljišča v 12 hektarjev veliki coni, namenjeni turizmu, logističnim, proizvodnim in storitvenim dejavnostim, so po besedah župana že razprodana. Priložnost za širitev in razvoj svojih poslovnih zmogljivosti in dejavnosti so izkoristili predvsem domači podjetniki. Jaz imam namen preseliti svojo dejavnost kompletja, vse kamione in tudi neki poslovni prostor, bencinsko črpalko z pralnico, v glavnem pa prostor za parkiranje avtodomov, ker velik deloma za Adrio in prikolic. To je namen največji. No. V Šmariški občini, ki se že sedaj ponaša z eno najnižjih stopenj registrirane brezposelnosti v državi, se zaradi cone nadejajo znatnega števila novih delovnih mest. Med 300 in 400 novih zaposlitev, v bistvu Šmariške Toplice s tem se postavljajo tudi na zemljevid gospodarskih središč Dolenjske in mi smo zelo veseli, da je temu tako. Coni naj bi sicer posebno noto dala tudi enovita zunanja podoba bodočih poslovnih stavb. Pojdimo v Belo krajino. V Metliki sta v sredo tamkajšnji župan Darko Zevnik in minister za notranje zadeve Aleš Hojs podpisala pismo o nameri za ureditev cestne povezave do Križevske vasi. S tem so na občini naredili korak naprej glede ureditve razmer zaradi prometnih zastojev, ki ob praznikih in poletnih konicah ohromijo mesto. Na občini so sklenili dogovor z Ministrstvom za notranje zadeve in z Direkcijo za infrastrukturo za ureditev sedanje poljske poti, ki vodi proti Križevski vasi. Namen tega je, da olajšamo dostop lokalnim prebivalcem in pa da se dejansko lahko izvaja tudi lažji nadzor državne meje.
To je eden izmed ukrepov, ki so jih letos sprejeli za lažji pretok vozil skozi Metliko v času turistične sezone. Ja, mi smo že v dogovorih, da pač v tistih največjih prometnih špicah zagotavljamo enak režim, kot je bil v lanskem letu. Seveda upamo, da se bodo tudi sami režimi na mejnih prehodih sprostili, da več ne bodo takšne kontrole, kot smo bili vajeni v lanskem letu in da bo potem Metlika normalno prevozna. Z deli za ureditev ceste naj bi začeli še letos, predvidoma v prvi polovici leta. To bo imela kategorijo lokalne poti, bo pač primerna širina. Poleg same ureditve poti bojo pa tudi Slovenske železnice zagotovile nove zapornice, avtomatske in na ta način olajšale prehod tudi preko železniške proge. Naložbo, ki je vredna nekaj več kot 300 000 evrov, bodo po tretjinah financirale občina Metlika, Ministrstvo za notranje zadeve in Ministrstvo za infrastrukturo, Direkcija za ceste. Zaključena naj bi bila, tako župan, še pred začetkom turistične sezone. Kar nekaj radovednih pogledov mimoidočih pa je v Kostanjevici na Krki v začetku tedna požela manjša skupina potapljačev. Ti v ledeno Krko niso šli rekreativno, temveč s prav posebno nalogo. Pred izgradnjo novega južnega mostu, za katerega je občina pred dnevi objavila javno naročilo, so v Strugi namreč opravljali podvodne arheološke raziskave. Ob našem obisku sta dno prečesavala dva potapljača. Ostali člani mednarodne zasedbe so z bojami označevali območje, ki ga je treba še pregledati. Te raziskave pod vodo potekajo tako, da si s pomočjo kvadrantov razdelimo celotno območje, v katerega bodo posegali. Na podlagi teh kvadrantov mi to območje moramo pregledati. Za vsak kvadrant imajo na voljo določen čas. Mesto vseh relevantnih najdb že v vodi označijo na tablicah in jih nato skrbno spravijo v vreče na raziskovalni mreži. To so po opravljenem pregledu prvega dela s skupnimi močmi prestavili. Dol vodno bomo pregledali 20 metrov, gore vodno od mostu pa bomo pregledali nekje 25 metrov. Pravzaprav namen tega posega je, da ugotovimo, kje je kak potencijal. Na podlagi tega potem pač pristojni konzervatori lahko pišejo dodatne raziskave ali pač predlagajo samo, da se ostale zavaruje. Ker so z raziskavami okrog 1600 kvadratnih metrov rečnega dna šele začeli, jih je obilica dela vse prej kot prijetnih razmerah še čakala. Yes, it's cold. It's 5 degrees with the cold water, but we are protected. We have a dry suit and warmed heated under suit, so we are fine. The visibility is very good. The current is very slow, so it's really good. They are really good conditions for work. Spust v ledeno Krko je po krajšem posvetu in navodilih že čakal naslednja potapljača. Pričakujemo, glede na to, da Kostanjevica ima velik potencial, upamo, da bomo dobili lepe najdbe, vsaj srednoveške, glede na to, da ima močno srednoveško zgodovino to mesto. Ja. Najbe grejo prvo k nam v laboratorije, to je pač na naš sedež Zavod za podvodno arheologijo, ki jih pač očistimo, pregledamo, naredimo pač poročilo o odkritih ostalinah in potem grejo najdbe seveda pristojni muzej, tako da na primer v Dolenjski muzej. Po besedah vodje raziskave z izjemo ostankov lončenine in nekdanjih mostov drugih arheoloških najdb v treh dneh raziskav niso našli. So pa le nekaj metrov dolvodno od mostu naleteli na granato, ki so jo že uspešno odstranili potapljači civilne zaščite za varstvo pred neeksplodiranimi ubojnimi sredstvi. V Kostanjevici na Krki ostajamo. V enem najpomembnejših slovenskih umetnostnih muzejev, Kostanjeviški galeriji Božidar Jakac, so se pred dnevi razveselili laskavega priznanja. Na podelitvi v Beogradu so namreč prejeli priznanje za kreativnost nagrado Živa 2020, ki jo podeljuje Forum slovanskih kultur. Posebno priznanje za kreativnost Živa 2020 je v roke direktorja Kostanjeviške galerije romalo v konkurenci 20 muzejev iz 11 slovanskih držav. Nagrada nam pomeni pravzaprav kar veliko, moram reči, ker
je odraz tega, kako nas vidijo drugi izven naših meja. Nagrada seveda je neka velika moralna spodbuda, nima neke finančne podlage, je pa en dobra odrivna deska za naprej in seveda spet neka nova obveza za še boljše delo. Kot je v obrazložitvi posebnega priznanja za kreativnost med drugim zapisala mednarodna žirija, je Galerija Božidar Jakac ustanova z dolgo tradicijo, ki je unikatna stališča njenega delovanja in ugleda v svetu umetnosti in kjer se kultura, umetnost in narava srečujejo na navdihujoč način. Pravzaprav jaz osebno sem bil kar presenečen, do zadnjega nisem vedel, da smo nagrajeni. Je bilo pa res to izpostavljeno, ta simbioza pravzaprav pri nas dela s stalnimi zbirkami in pa razstave sodobne umetnosti, ki jo nekako vedno poskušamo spostaviti v dialog s kulturno dediščino. Prireditev v prostorih Jugoslovanske kinoteke v Beogradu, na kateri so poleg dveh glavnih nagrad podelili še pet posebnih priznanj Živa 2020, je v sodelovanju s Srbskim ministrstvom za kulturo pripravil Forum slovanskih kultur. Slovenijo so zastopali štirje muzeji. Bil je muzej Motorjev na Vranskem, ki je privatni muzej, in dve nacionalki, poleg nas muzej krščanstva iz Stične in pa seveda še muzej za arhitekturo iz Ljubljane. Po besedah direktorja veličasten dogodek v Beogradu je bil hkrati lepa priložnost za snovanje novih niti v mreži mednarodnih sodelovanj, ki jo v zadnjih letih skrbno gradijo v Kostanjeviški galeriji. Ta teden pa nas je razžalostila slaba novica. V začetku tedna je preminil Stane Peček. V sredo popoldne so v Mokronogu pripravili žalno sejo v spomin na prvega častnega občana občine Mokronog Trebelno. Žalno sejo so začeli z minuto molka v spomin na glasbenika, pisatelja, pevovodjo, scenarista, vsestranskega kulturnika. Stane je bil vizionar. Vizionar, ki je videl zelo daleč in razmišljal še dlje. Bil je kritik, ki je znal svoje ideje vtkati tudi v občinske projekte. Bil je ustrajen, a ne trmast. V vsaki situaciji je znal poiskati dobro in tisto pozitivno. Stane je bil tisti, ki je vsako leto, ko je komaj potihnil glas tabora, že razmišljal o prihodnjem taboru, torej o prihodnjem letu, in tako nekako zastavil vedno tiste prve korake, da so že v jeseni zbori dobili program pesmi, ki so se jih potem čez zimo učili do prihodnjega tabora. Sveda mi bo ostal tudi v posebnem spominu zato, ker je dvignul orglice na nivo, dal, pomagal jim je na veliki odr, bi rekel, močno je prispeval k dvigu splošne kvalitete, pokazal je tudi mladim ljudem, kaj vse se da iz tega inštrumenta potegniti. Stane je spoštoval zgodovino. Kombinacija z njegovim prefinjenim odnosom za kulturo pa je rodilo nemnogo oziroma mnogo scenarijev za prireditve, ki smo jih organizirali v okviru Združenja za vrednote in obe Trebne. Nemalo zaslug pa ima tudi za zbirko slik po poteh Gubčeve brigade, ki ponosno stoji v osnovni šoli Mokronog. Nas je pa vedno spodbujal, nam sta ob strani in bil zelo tak iskren in dobronameren kritik. On je bil enako spoštljiv ali pa iskren ali pa rečemo odgovoren, ko je govoril z enim otrokom, ne vem, z neko kuharco iz vaške gostilne, s predsednikom ali pa z nekim velikim umetnikom. On je bil vedno enak. Stane Peček je bil 50-letni nepogrešljiv soustvarjalec kulturnega dogajanja v Mirnsko-Temeniški dolini in širše. Poslovil se je v 85. letu starosti, njegova zapuščina pa je tako raznovrstna, da bo spomin nanj še dolgo živ.
Stane Peček je bil tudi osebnost oktobra 2017 naše televizije. Še vedno pa poteka glasovanje za osebnost leta 2021. Za to priznanje se poteguje 5 kandidatov, ki smo jih med predlogi z terena in iz lokalnih skupnosti izbrali v našem uredništvu. Gledalci lahko svoj glas podpore oddate za medicinsko sestro in prostovoljko Jožico Grden, športnega navdušenca in dobrotnika Boža Kostadinovskega, atletinjo in olimpiko Klaro Lukan, gostinca in someljeja Gregore Polža ali dramskega igralca Nika Škrleca. Odziv na akcijo je, glede na število oddanih glasov, zelo dober. Opažamo pa tudi, da so se aktivno vključili vsi kandidati in da vsak išče način, kako prepričati gledalce, da oddajo svoj glas ravno zanj. Glas za svojega favorita lahko vsak odda le enkrat do vključno ponedeljka 31. januarja. Čeprav bi si kdo želel svoj glas oddati večkrat, to lahko naredi le enkrat z enega IP naslova, izključno na naši spletni strani. Glasovi v komentarjih ali v sporočilih na družbenih omrežjih niso dovolj in ne štejejo v skupno število glasov. Po zaključku glasovanja bo tisti, ki bo zbral največ glasov, prejel naziv osebnost leta 2021. Njegovo ime pa vam bomo zaupali v posebni studijski oddaji sredi prihodnjega meseca. Izjemna pa naj bo, tako ali drugače, tudi nedelja. Nasvidenje.